Hvaljen Jezus in Marija, tukaj sem spet s svojo teološko sumo, ki z njo smo nazadnje prišli do tistega dela, ki je med najbolj znanimi, ne, torej do dokazov za Božji obstoj, ki se nahajajo torej v prvem delu sume in sicer v torej tretjem členu drugega vprašanja. 1, 2, 3, ne, se lahko človek tak spomni. No, ko enkrat sveti Tomaž dokaže, da Bog obstaja, potem seveda tukaj logično sledi vprašanje, kakšen je Bog, torej kakšne ima lastnosti in o teh ali atribute, ne, in o teh in o tem je govor pravzaprav v nadaljnih vprašanjih, ki sledijo. No, in torej, tretje vprašanje, ne, ker zdaj smo torej opravili z drugim vprašanjem, ne, ker je bil torej govor o Božjem obstoju, v tretjem vprašanju je govora torej o prvi lastnosti, prvem atributu, ki ga sveti Tomaž torej izpostavi, to je pravzaprav Božja enovitost. Se pravi, simplicitas je to po latinsko, ne, jaz to prevajam kot enovitost, lahko tudi kot preprostost, ne, v glavnem gre za to, da torej Bog ni sestavljen, evo, tako drugače rečeno, no. Skratka, preberimo tu najprej uvodno besedilo, pravzaprav k tretjemu vprašanju, kjer sveti Tomaž pravi takole, ko smo enkrat spoznali, da nekaj je, lahko še raziščemo, kako to je, da bi dalje spoznali, kaj to je. Evo, ne, skratka, to je ta schema generalna, ne, torej zdaj smo spoznali, da Bog je, zdaj pa, kako je, kaj je. Ker pa v Bogu ne moremo spoznati, kaj je, temveč le, kaj ni, ne moremo ugotavljati v Bogu, kako je, pač pa, kako ni. Najprej je treba torej ugotoviti, kako Bog ni dalje, kako ga spoznavamo in končno, kako ga poimenujemo. Torej zdaj o tem, kako je, kako ni, ne, kaj je, kaj ni, o tem več v nadaljevanju. Ne, seveda gre za problem torej tega, da je Bog neskončen, naši pojmi končni, in torej, če bi mi lahko definirali Boga, ne, tako kot definiramo recimo končne stvari, recimo kot lahko definiramo uro, potem bi seveda to nastopil problem, ne, kako bi lahko mi s končnim pojmom definirali nekaj neskončnega. In zato tukaj, ker je za to igro tega, ne, teh izrazov, kaj Bog je, kaj Bog ni, kot rečeno več o tem dalje, v nadaljevanju. Berem dalje, torej, ta predgovor, ne, možno je pokazati, kako Bog ni, tako da odstranimo od njega to, kar se z njim ne sklada, kot je to sestavljenost, gibanje in podobno. Najprej treba zato proučiti njegovo enovitost, to odsotnost sestavljanja, s čimer odstranimo od njega sestavljenost, ker pa je pri telesnih stvareh enovito to, kar je nepopolno in kar je le del celote, bo treba dalje proučiti njegovo popolnost. To bo v vprašanju četrtem, ki ga danes ne bomo obravnavali. Njegovo neskončnost dalje, to bo potem v sedmem vprašanju in kar sledi, njegovo nespremenljivost, deveto vprašanje in kar sledi in njegovo enotnost. Ampak potem govora o tej unitas. Kratka. Tako. Glede enovitosti se zastavlja 8 vprašanj in mi bomo sedaj obravnavali eno ali dve in bomo videli, da ne bom spet tukaj predolg, ker se mi zdi, da je potem tudi težje slediti. Glede enovitosti se zastavlja torej 8 vprašanj. Prvič, ali je Bog telo? Drugič, ali je v njem sestavljenost lika in tvari? Tretjič, ali je v njem sestavljenost kajstva, to je bistva ali narave, ter podlage, te izraze bo treba malce razložiti, ne? Ampak jih bom potem sproti v posameznih vprašanjih. Ali je v njem sestavljenost bistva in biti, ali je v njem sestavljenost rodu in razlike, ali je v njem sestavljenost podlage in pritike. Sedmič, ali je kakorkoli sestavljen ali pa povsem enovit. In osmič, ali vstopa v sestavljenost s čim drugim.
Torej, začenjamo z prvim členom, kjer je govora o tem, ali je Bog. Ali je Bog telo. Se pravi, ali je Bog telo. Evo, skratka, zdi se, najprej proti govori, ko smo že vajeni, ne, zdi se, da je Bog telo saj prvi proti govor. Telo je to, kar ima tri dimenzije. Kar je jasno. Torej, višina, širina, dolžina, ne? To, da sveto pismo pripisuje Bogu tridimenzionalno, saj je pisano v Jobovi knjigi, višji je, kakor ne bo in kaj boš počel. Globi od pekla in kaj boš dognal. Daljša, kakor zemlja, je mera njegova in širša, kakor morje. Bog je torej telo. To je bil prvi govor. Drugi govor, kar ima obliko, je telo, saj je oblika kvaliteta. Torej kvaliteta, ki se nanaša na kvantiteto. Zdi pa se, da ima Bog obliko, kakor je zapisano v prvi Mojzesovi knjigi, naredimo človeka po svoji podobi in sličnosti. Podobi pa se reče tudi oblika, kot je pisano v pismu Hebrejcem, on, ki je sijaj njegove slave in oblika njegove podstati. Torej oblika. To je podoba, pravi tu sveti Tomaš. Torej je Bog telo. Tretji, svet podoben, protiargument, vse, kar ima telesne dele, je telo. Vendar se to pismo pripisuje Bogu telesne dele, kot je pisano v Jobovi knjigi, mar imaš roko, kakor Bog, ali v psalmu 33. Oči gospodove so obrnjene na pravične, ali v psalmu 117. Gospodova desnica je pokazala svojo moč. Torej je Bog telo. Torej, ko vidimo, ti protiugovori, ne, se nanašajo na te, seveda, na to prispodobno izražanje svetega pisma, se to bo pa tudi več ali manj odgovor Tomažev, ne. Četrti protiugovor, kraj sodi k telesu, a sveto pismo pripisuje Bogu dejanja, ki se nanašajo na kraj. V proroku Izaiji beremo, videl sem gospoda, ki je sedel. In v tretjem poglavju iste knjige, gospod je vstal, da razsodi. Torej, je Bog telo, ker ne more nekaj vstati, ker ni telesno, ne? Bi se reklo. Nič ne more biti, peti protiugovor, nič ne more biti točka, kamor nekaj gre ali odkoder nekaj pride, če ni telo ali nekaj telesnega. Toda, svetopismo pravi o Bogu, da je točka, kamor nekaj gre. Kako je zapisano v psalmu 33, pristopite k njemu in boste razsvetljeni. Pa tudi, da je točka, odkoder nekaj pride, kot je zapisano pri proroku Jeremiji, v prah bodo zapisani, kateri odstopajo od tebe. Ne, skratka, pristopite k njemu, odstopite od njega, ne, skratka, kot točka, kamor nekaj gre ali odkoder nekaj pride, torej Bog telo. Vsem tem se seveda sveti Tomaš ne bo strinjal, ne, torej proti temu, tudi proti temu je zapisano v Janezovem evangeliju, četrto poglavje, Bog je duh, torej Bog, duh in ne telo. Tomažev odgovor se glasi takole, odgovarjam in to na brezpogojen način, da Bog ni telo. To je možno dokazati na tri načine. Prvič, je to zato, ker nobeno telo ne giblje, če ni gibano od nečesa drugega, kako je razvidno iz izkušnje. O tem je bilo govora pri pokazi za Božji obstoj, ne, ki smo jih zadnjič obravnavali. Torej, dokazano pa je bilo v drugem, torej ravno pri zadnjič obravnavani dokazi za Božji obstoj, da je Bog prvi negibni gibalec. Torej, očitno je, da Bog ni telo. Skratka, ne. Vse, kar se giblje, je telesno. Ker vse, kar je gibano od nečesa drugega, je telesno. Kar se giblje, je telesno. Bog pa se ne giblje, ker je negibni gibalec, kot je bilo že dokazano. Torej, Bog ne more biti telo. To je prvi dokaz. Drugič je to zato, ker mora prvo bitje biti v deju in na noben način v možnosti. Čeprav je sicer določeno bitje, ki prihaja z možnosti v dej časovno vzeto najprej v možnosti in potem v deju, je pravzaprav dej vedno pred možnostjo. Saj kar je v možnosti, lahko preide v dej lepo bitju, ki je že v deju. Potem je bilo tudi govora, pravzaprav dokazi za Božji obstoj, ne? Ker pravi tukaj, tudi sveti Tomas se tukaj na nje sklicuje, torej dokazano je bilo zgoraj, da je Bog prvobitje, nemogoče je torej, da bi bil Bog kakorkoli, kadarkoli v možnosti, vsa telesa pa so v možnosti, saj je prostor kot tak zvezen in neskončno deljiv.
Nemogoče je torej, da je Bog telo. Skratka, če je prostor deljiv, pomeni, da vsega v prostoru se da deliti in še deliti in še deliti, torej je možno vedno dalje deliti, torej je v možnosti, je deljiv v možnosti, drugače rečeno, ne, se lahko deli v možnosti. Bog pa ne more biti v možnosti, ker je povsem v deju. Torej, dej je vedno pred možnostjo. Spomnimo se recimo pred dokazom za Božji obstoj, smo govorili o lesu. Ne, les ima možnost, da gori, ampak to možnost udejanja na osnovi neke nečesa, kar že gori. Torej, dej, dejansko gorenje, mora biti pred pravzaprav tem, da omogoča pravzaprav na nek način, ne, da ta možnost lesa se uresniči. Torej, vžigalica, ki že gori, je predpogoj, da se možnost uresniči. Bog, ker je prvi dejavnik, prvi vzrok, mora imeti vse dejansko v sebi in nobene možnosti, ker če ne bi moralo obstajati nekaj pred njim, kar bi ga spravilo, kar bi tisto njegovo možnost spravilo dej, ampak ker on je prvi, to ne more biti. Ne? Torej, skrka, ker so vsa telesa v možnosti, Bog pa ni v možnosti, potem Bog ni telo. Tretji dokaz je to zato, ker je Bog najpopolnejši izmed biti, kako sledi izrečenega pred dokazi za Božji obstoj, ko smo govorili o popolnosti Božji, ne? Tisti dokazi iz popolnosti. Nemogoče pa je, da bi bilo telo najpopolnejše izmed biti, saj je telo lahko živo ali pa neživo. Kamen ali pa rastlina ali pa žival. Ne? Živo telo pa je očitno popolnejše od neživega. Lahko opravlja več dejavnosti, ne, ki jih torej neživo telo ne more. Živo telo pa ni živo zato, ker je telo, ker bi sicer vsa telesa bila živa. Potrebno je torej, da živi zaradi nečesa drugega, kakor na primer naše telo živi zaradi duše. To, zaradi česar telo živi, je torej popolnejše od telesa, zato pa je nemogoče, da bi bil Bog telo, ker je Bog pa tisto najpopolnejše. Torej, telo, očitno, kot vidimo, ni najpopolnejše, ker obstaja nekaj popolnejšega telesa, denimo, kot rečeno, duša, ki omogoča telesu življenje. No in potem sledi torej odgovor na te posamezne ugovore. Gre, kot rečeno, v glavnem za to, da pokaže tukaj sveti Tomaž, da ti izrazi svetega pisma niso mišljeni dobesedno, ne, ampak so mišljeni torej kot prispodoba. Preberimo, ne, mislim, da je vseeno poučno, da slišimo, kako to sveti Tomaž to tukaj predstavi. Glede prvega ugovora je treba reči, da svetopismo govori o duhovnih in božjih resničnostih pod podobo, prispodobo telesnih, kakor je bilo že rečeno v prvem vprašanju, smo že o tem govorili. Ne? Ko torej Bogu pripisuje tri dimenzije, izraža pod podobnostjo telesne kvantitete, kvantiteto njegovih dejavnosti. Z globino označuje sposobnost poznanja tega, kar je skrito. Z višino to, da njegova dejavnost vse prekaže. Z dolžino trajanja njegove biti. Širino razširjanja njegove ljubezni na vsa bitja. Ali kakor pravi sveti Dionizij Areopagitski v spisu o božjih imenih, z globino Boga je treba razumeti nerazumljivost njegovega bistva, z dolžino, domet njegove moči, ki vse prodira, širino pa njegovo zajemanje vseh biti, ker jih vsa zajema pod svoje varstvo. Torej tu imamo porabo nekih, rekli, materialnih predstav, ki pa pomenijo nekaj duhovnega, ne? Torej nekaj nematerialnega. Če se je v svetem pismu veliko prilike, recimo pri Jezusu, ne, so nekaj seveda podobnega. Glede drugega ugovora je treba reči, da ne pravimo, da je človek ustvarjen po božji podobi, nekaj prej bilo rečeno, torej če ima Bog podobo, pol je nekaj telesnega, ker stvari, ki imajo podobo, so nekaj telesnega. Torej, ne pravimo, da je človek ustvarjen po božji podobi glede na telo, pač pa glede na to, da človek presega ostale živali. Zato pa v prvi Mojzesovi knjigi, potem ko je zapisano, naredimo človeka po svoji podobi in sličnosti, dodaja, da bi gospodoval riba morja in tako dalje. Človek namreč presega vse druge živali zaradi razuma in uma. Smo razumna živa bitja, ali razumne živali, kot pravi Aristotel, ne? Prav zaradi uma in razuma, ki nista telesna, je človek podoba Boga. Ker Bog seveda ima tudi um, ne, tudi razmišlja, dosti popolne seveda kot mi, in tu je torej ta podobnost.
Glede tretjega ugovora je treba reči, da sveto pismo pripisuje telesne dele Bogu zaradi določene podobnosti z njihovo dejavnostjo. Spet podobno, ne? Torej dejavnost oči je gledanje, zato pa oko, pripisano Bogu, pomeni njegovo zmožnost gledanja, vendar seveda v umskem in neočutnem smislu, torej ni, da ima Bog oči, torej razen seveda, kakor je učlovečen v Jezusu Kristusu, ne, ampak sicer pa ne, ne, podobno velja za ostale dele. Glede četrtega ugovora je treba reči, da tudi to, kar se nanaša na kraj, pripisujemo Bogu le po določeni podobnosti, s tem, da sedi, hočemo izraziti njegovo negibnost in oblast, s tem, da stoji, pa njegovo moč premagovanju vsega, kar se mu zoprstavlja. In glede petega ugovora, da je Bog kot točka, kamor nekaj gre ali odkud nekaj pride, je treba reči, da se k Bogu ne približujemo s telesnimi koraki, kako se saj se on nahaja povsod, pač pa se približujemo z vzgibom duha in se v tistem istem in se v istem smislu od njega odmikamo. Tako približevanje kot oddaljevanje označujeta torej duhovni vzgib pod podobnostjo prostorskega gibanja. Evo, skratka. Sveto pismo torej vsebuje tudi določene prispodobe, ne, ga ne smemo jemati v celoti dobesedno. Tako, to je torej bil prvi člen tretjega vprašanja. Bi si mogoče ogledali še drugi člen. Ki je tudi relativno kratek, mogoče si ogledamo še tega, ne? Pa bi bilo potem to za danes vse. Skratka. Drugi člen pa se sprašuje, ali je Bog sestavljen iz lika in tvari. Lik, forma, spomnimo se, ne? Tvar, materija. Torej, materija ali tvar je tisto, kar iz česar so narejene čutne stvari, ne, torej ta, bi rekli, ta snov, ne, iz katere so narejene, lik, pa je pravzaprav tisto, kar to snov oblikuje. Ne, recimo, če vzamemo prispodobo, mislim, če vzamemo kot primer, miza ima kot tvar les, ki je oblikovan v mizo. Brez forme ali lika mize bi ta les bil samo les in bi lahko bil recimo tvar za tudi kaj drugega, recimo za stol ali za kakšno igračo, če bi oblikovali iz tistega lesa neko igračo, recimo. Medtem ko, evo, to je pač ta temeljna razlika, ki se nanaša pravzaprav na vse stvari čutne, ki so dostopne našim čutom. Vse imajo neko torej čutno materialno snov, to je tisto, kar zaznavamo z našimi čutili, ki je pa oblikovana po nekem liku, ki pa je pravzaprav izražen v definiciji tiste stvari. No, ok, skratka, povem, ali je Bog sestavljen iz lika in tvari? Seveda, odgovor bo Tomažev, lahko že vemo naprej, da ne more biti v Bogu tvari, ker ni telesa, ne, ampak pogledamo sedaj, kako bo on to razvijal. Torej, zdi se, najprej ugovori, zdi se, da je Bog sestavljen iz lika in tvari, saj prvič. Vse, kar ima dušo, je sestavljeno iz lika in tvari. Duša je namreč lik telesa. Pri človeku in ostalih živih bitih je duša lik telesa, torej pri človeku je to nesmrtna duša, pri živalih in rastlinah je pa to smrtna, kot uči Aristotel. Ne? Vendar sveto pismo pripisuje Bogu dušo, ko v osebi Boga pravi, moj pravični bo živel iz vere, če pa se odtegne, ne bo ugajal moji duši. Torej je Bog sestavljen iz lika in tvari, prvi ugovor. Drugi ugovor je za veselje in podobnost dogajanja, ki so lastna skupku lika in tvari, kakor pravi Aristotel v knjigi o duši. A taka dogajanja pripisuje svetopismo Bogu, kot v psalmu 105, tedaj se je razsrdil Gospod nad svojim ljudstvom, torej razsrdil jeza. Ne? Torej je Bog sestavljen iz lika in tvari. Tretji ugovor, zadnji, tvar je počelo oposameznitve. Zdi pa se, da je Bog nekaj posamičnega, saj se ne izreka v več bitih, da je Bog. Torej sestavljen iz lika in iz stvari in lika. Zdaj to počelo posameznitve, ne, zdaj sem v besedilu tukaj, ki je objavljeno, sem pojasnil, ne, pa lahko tu preberem konc koncev. Počelo posameznitve je tisto, po čemer je nekaj posamezno in nesplošno. Kon je, na primer, lahko vzeti kot splošni pojem, ki se ne nanaša na vse posamezne konje. Po čem
Kon poleg te splošnosti pridobi tudi posamezen obstoj in postane ta kon tu. Po svetem Tomažu se to zgodi tedaj, ko kon v splošnem smislu začne oblikovati tvar in je zato tvar počelo posameznitve. Skratka, ko imamo mi nekaj splošnega, kot je recimo ne vem, drevo, ne, daj iz drevesa, ki je nek splošen pojem, se nanaša na vsa drevesa na svetu. Pretekla, sedanja, bodoča, ne. Dobimo to drevo, ki je tamle pred mano. Evo, to je takrat, ko pravzaprav nastane ta skupek, torej drevesa kot definicije, kot pojma, kot lika in tvari, se pravi, te konkretne čutne snovi, ki je lastna tistemu drevesu. Evo, toliko te. In skratka pravi ta ugovor, ne, ker je Bog nekaj posameznega, je neko posamezno bitje, ni nek splošen pojem, obstaja sam Bog. Torej, je nekaj posameznega, torej mora imeti tvar, ker če ne, ne bi bilo oposameznjeno, ne bi bilo nekaj posameznega. Ne bi Bog bil nekaj posameznega. Toda proti temu velja, da je vse, sveti Tomaž se s tem seveda ne strinja, toda proti temu velja, da je vse, kar je sestavljeno iz stvari in lika telo. Razsežnost je namreč prva lastnost stvari, toda Bog ni telo, kot je bilo pravkar dokazano, torej ni mogoče, da bi bil sestavljen iz lika in tvari. Evo. Torej, odgovarjam, sveti Tomaž pravi, ne, odgovarjam, da ni mogoče, da bi se v Bogu nahajala tvar. Več razlogov je za to. In sicer trije. Prvič, je to zato, ker je tvar nekaj, kar je v možnosti. Dokazano pa je bilo, ravno prej, v prejšnjem členu, da je Bog čist idej, v katerem ni ničesar v možnosti, torej ni mogoče, da bi bil Bog sestavljen iz lika in tvari. Kar ni verjetno potrebno razlagati še dodatno. Ne? Pač argument je v bistvu isti kot prej. Ne? Tvar pomeni seveda nekaj telesnega. Ne? Drugič je to zato, ker je vse, kar je sestavljeno iz lika in tvari, popolno zaradi lika, kar pa pomeni, da je popolno po deleženju, saj tvar deleži na liku. To bom pojasnil. Kar je prvo glede dobrote in odličnosti, to je Bog, pa ne more biti dobro po deleženju, pač pa dobro po bistvu, te pojme dobro, da razložim, saj je le to pred tem, kar je dobro po deleženju. Nemogoče je torej, da bi bil Bog sestavljen iz lika in tvari. Torej, dobro po deleženju, deleženje lika na tvari, na tvari na liku, to pomeni v bistvu sledeče. Ne? Torej, ta izraz deleženje, medheksis ali participacijo, ne, je vzet iz Platona, iz platonizma in v bistvu se nanaša na to, kar je že Platon razmišljal. Ne? Torej, da so stvari čutne, denimo, takšne, kakršne so, ker deležijo na idejah. Recimo, drevo je drevo, ker tisto čutno drevo tam pred mano je drevo, ker deleži, je nekako prevzema svoje bistvo, bi rekli, od ideje drevesa, torej definicije drevesa, ki je po Platonu obstaja v svetu idej. Evo, po Aristotelu, kateremu se sledi sveti Tomaž, ideje oziroma bistvo oziroma liki ne bivajo ločeno od čutnih stvari, ampak bivajo v njih, torej govorimo o likih čutnih stvari. Ampak kljub temu je tu na delu neko deleženje, ne? Torej prevzema tvar od tega lika, ki je v tej stvari, prevzema nekaj, prevzema torej popolnost. Tvar sama je nekaj izrazito nepopolnega v možnosti. Je pravzaprav brez kakršnih koli določil nekaj povsem nedoločenega. Lahko rekli, da skoraj meji na nič, kot je rekel tudi Platon, da to zmotno, tvar obstaja, ne? Ampak je nekaj zelo nestrukturiranega, revnega po vsebini, evo, v tem smislu nepopolnega. Odkud dobi vsebino odlika? Ki to tvar strukturira, oblikuje. Evo neko, recimo mizo, smo rekli prej, ali pa drevo. Evo, ne, in Bog, ki je najpopolnejši, seveda ne more imeti svojega, ne more ničesar prejemati po deležnosti, ne more vse vsebovati svojo popolnost v sebi, po svojem bistvu, ne, in zaradi tega ne more imeti pač tvari, ne. Tretjič je to zato, ker sleherni dejavnik deluje po svojem liku, tako da v kakšnem odnosu je s svojim likom,
V takem je tudi s tem, da je dejavnik. Kar pa je prvi dejavnik in je to po sebi, je zato tudi prvotno in po sebi lik. Bog pa je ravno prvi dejavnik, saj je prvi tvorni vzrok, kakor je bilo dokazano v dokazih za Božji obstoj. Zato je torej po svojem bistvu svoj lik in ni sestavljen iz lika in tvari. Evo, skratka, dejavnik deluje po svojem liku. Kakršen je lik, tako bo stvar tudi delovala, normalno, ne? Če je nekaj po svojem liku drevo, po svojem definiciji drevo, bo delovalo kot drevo. Če je po svojem liku kot, ne vem, kladivo, bo delovalo kot kladivo. In tako dalje, ne? Če torej iz ene in iste materije naredim različne stvari, recimo naredim katapult ali pa mlin, ampak gre za isto tvar, ampak se dva različna lika, torej lik katapulta, oblika, ne? Katapulta in lik mlina, oblika mlina, je jasno, da bo to delovalo drugače, katapult pa mlin, glede na lik, ne pa glede na tvar. Torej, kar deluje, deluje po liku, kar je prvi dejavnik, Bog je prvi dejavnik, je zato tudi prvotno in po sebi lik. Ne, se pravi, v kakršnem odnosu je s svojim likom, tako je tudi s tem, da je dejavnik. Če je nekaj prvi dejavnik, mora biti tudi prvotno in po sebi lik. Kar je prvo in po sebi dejavnik, Bog po sebi deluje, torej pomeni, da mora biti po sebi tudi lik, da ne mora biti nič drugega kot lik, drugače rečeno. Ne? Ker če ne bi bil, bi moral biti na nek način utrpevati neko dejavnost nečesa drugega, kar je pač nemogoče, ker je prvi negibni gibalec. In zaradi tega ni v njem tvari. Je pa še na kratko o ugovorih, ne? Torej glede prvega ugovora je treba reči, da se duša pripisuje Bogu, ne? Ker je njuno delovanje podobno. Gre spet za neke podobe Svetega pisma, ko namreč nekaj hočemo, izhaja to iz naše duše, zato pa rečemo, da nekaj ugaja Božji duši, ker ugaja njegovi volji. Evo, torej gre za spet neko prispodobo. Glede drugega ugovora treba reči, da se jezen podobno pripisuje Bogu zaradi spet podobnosti učinka, ker pa je lastno jeznemu, da kaznuje, označujemo njegovo kazen s podobnostjo jeze. Torej gre vedno za to, ne, da jemljamo neke prispodobe, svetopismo jemlja neke podobe iz čutnega sveta, našega sveta, in ker imajo te podobe eno skupno lastnost z Bogom, na primer volja, pa smo rekli kaznovanje, ne, evo, zato lahko preko te skupne lastnosti čutna stvar deluje kot podoba za Boga. In glede tretjega, in tu zaključujem, je treba reči, da like, ki jih lahko prejema tvar, le ta tudi oposameznjuje, saj ne more biti prejeta v kako drugo podlago, ker je sama prva podlaga. Tvar je prva podlaga, ki prejema like, ne? Smo rekli kot prej, primeru mize in tako naprej. Lik pa, če ga pri tem nič drugega ne ovira, je lahko po sebi prejet v več različnih podlag. Lik mize je lahko prejet v več različnih miz. Tole mizo, ki je tukaj recimo pred mano, ono, ki jo imam doma in tako naprej. Torej tisti lik, ki ga tvar ne more prejeti, pač pa samostojno obstaja po sebi, ali subsistira po sebi, subsistiran je prevajan kot samostojni obstoj, je že oposameznjen po tem, da ne more biti prejet v čem drugem. In tak lik je Bog, zato pa ne sledi, da ima tvar. Torej Bog, ker je po sebi lik, ker ne more biti tvaren, kot smo videli prej, je tudi po sebi oposameznjen. Ne more biti prejet v več enih podlag, je lahko en sam in je že potem oposameznjen. Ne? Torej izvor vsega, kar je Bog, ne? Je lahko samo eden ne? In že potem je oposameznjen. Ker če bi postalo več izvor vseh stvari, potem bi moral en izvor ne biti izvor vsega, kar bi potem ne bi moral eden izvirati iz drugega in tako naprej. Dobro, evo, toliko za danes. Nadaljujemo prihodnič potem s tretjim členom in vam želim lepo nadaljnje razmišljanje o misli svetega Tomaža Akvinskega. Lepo zdrav.
Da pace Domine.